sem pred časom na recenzijo akademika Zdravka Mlinarja in bi mogoče 2-3 stavke prebral kot nekakšen uvod v razpravo o obeh knjigah, torej Odprte sociološke agende, Globalizacija, demokracija, intelektualci in humanistika, čeprav je v naslovu ni bila omenjena, in pa Čas alternative oziroma Čas brez alternative. Pravi akademik Mlinar, da je avtorjeva, torej preokupacija profesor Izmana, kritika neoliberalizma, da je to neka misel, ki prežema celotno delo in ki zamejuje regulativne vloge nacionalne države v kontekstu globalizacije. Da lahko v njegovih spisih, pri čemer se ne referiramo zgolj na zadnje dve knjigi, ampak tudi ostali, opus, da razkrivamo evolucijo kritične misli od frontalnega zavračanja globalizacije pod imenom antiglobalizacija ali deglobalizacija k vprašanjem o tem, kakšna globalizacija. Širšo javnost bo pritegnilo v obeh delih bogatstvo izkušenj, pestrost, nazornost konkretnih primerov z vsega sveta, ki jih avtor Rizman Rudi predstavi kot zgled ali kot svarilo. In da celotno knjigo preveva akcijsko-mobilizacijska nota za našo družbo, za družboslovje in da gre za več kot izčrpen popis slepih ulic, kot je v knjigi zapisal Zygmunt Bauman. Znovo paradigmo človekovih pravic v 21. stoletju Rudi Rizman poziva, da je treba opirajoč, tukaj gre za citat, opirajoč se na gibanja in ljudsko mobilizacijo od spodaj obuditi emancipatorni potencial in utopično energijo človekovih pravic, ki v njuni bogati tradiciji ne manjka. Se mi zdi, da ta zapis ponuja evidentira, posega tudi to stanje, družbeno stanje, ki smo mu priča v teh zadnjih mesecih, tednih, celodnevih. Pomembno je razumeti, da ti dve deli nista namenjeni v prvi vrsti ali pa izključno akademskim kolegom, kolegicam, ampak sta namenjeni civilni družbi, da bi kritično preoprašvala proaktivnim državljankam, državljanom, gre znova za ocene, ki jih najdemo na hrbtni strani knjige Chomsky, Bauman, Eco, drugi mednarodni velikani družboslovne humanistične misli. In v tem pogovoru s profesor Izmanom izbral sem nekaj tem, evidentiral nekaj mogoče še toliko bolj aktualnih vsebin in mogoče kar in medias res, v kakšni kondiciji je sociološka znanost, pravzaprav tudi drugo družboslovje, preostalo družboslovje, ljudi, ti si tudi politolog. Torej, kakšna je kondicija sociologije, da danes odpira, identificira, raziskuje, da ponuja odgovore na kritična družbena vprašanja v času, ko vendarle smo sredi neke sistemske, kompleksne, globalne celokrize. Ja, hvala, najprej seveda hvala Maj, ki je na nek način seveda kriva za to, da smo se danes našli tukaj, a ne? Hvala seveda Damjanu, ki je pripravljen voditi ta razgovor, seveda z namenom, da ne bo tako monoton, kot bi bil, če bi beseda pripadla samo meni, bi to bilo bolj običajno seveda predavanje. Upam pa seveda, da bo to tudi priložno za vse tiste, ki sem vam seveda zelo hvaležen, da ste se udeležili tega pogovora in da ne boste prehitro obupali nad mojimi odgovori in tako dalje. Ne mislim si, da bom lahko sicer povedal kaj bistveno novega, kar vi že ne bi vedeli, ampak tudi, če bom povedal glavnem tisto, kar že veste, potem seveda upam, da bo to prispevek v vaši samozavesti, da veste in poznate stvari, o katerih bom sam govoril. Mislim, da je pa tudi to danes odlična izbira, ker, kot ste lahko videli, ne, bo vprašanje zastavo nekdo, ki je levičar. Jaz pa moram priznati, da sem desničar, pišem namreč z desno roko, pri Damjanu pa ste že opazila, ne, da je zagrižen levičar in da se ni spremenil v letih, odkar se
poznava. No, zdaj, ja, torej to vprašanje seveda moram reči, da me vznemirja in v njem sem imel priložnost nekaj več razmišljati, ko sem na zadnjem sociološkem srečanju bil nekako zadolžen, da o njem spregovorim. Razmišljal sem pa tudi po tistem in nekako seveda je treba tu pač povedati, da je sociologija, zdaj bo nekako moj prijatelj Andrej Ule nekako dvignil obrvi, da je kraljica znanosti, torej kot taka konkurira, a ne, filozofiji, pa še neki drugi vedi. Kajti med tem seveda se tisto, kar je oče, eden od dveh očetov sociologije pričakoval, a ne, da bo sociologija kraljica znanosti, vidim tudi, da dviga malo rahlo obrvi moj prijatelj Dušan Plut, da se med tem seveda nekako izneverilo ali izjalovilo. Kdo je torej v nasprotju z recimo sociologijo, filozofijo ali geografijo, kraljica znanosti? To dobro veste, seveda, ta kraljica je med tem veda, ki prejme vsako leto Nobelovo nagrado, a ne? V višini blizu 1 milijona evrov. In tisto, kar je ostalo tu, ko že govorimo o kraljici, je seveda vprašanje aktualne kraljice Elizabete, ki je pred kratkim obiskala Kraljevsko akademijo in ko je tam zagledala neko skupino ekonomistov, jih je tako zelo nedolžno vprašala: ja, spoštovani akademiki, kako da niste mogli napovedati te krize, ki se je zgodila pred dobrimi 7 leti? Torej, kraljica je zastavila vprašanje predstavnikom neke vede, ki se ima danes za kraljico družbenih ved. Se pravi, da kakšno Chomsky s področja lingvistike, pa recimo Zygmunt Bauman s področja sociologije, pa še vrsto drugih ljudi, seveda bi lahko menili, nikoli niti v sanjah ne morejo pomisliti, da bi prišli do take, bi rekel, promenenjutne in bi rekel, odlične počastitve, kot je to prejem Nobelove nagrade. No, to je bil tudi razlog, ker je torej Maja omenila moje sodelovanje v tem Sartrem odboru za podelovanje anti-Nobelovih nagrad, da smo v tej akciji, ki se pa kasneje žal ni več nadaljevala, danes živimo v nekem drugem svetu in imamo na voljo neke druga orodja in izbire, ki jih uporabljamo ali pa ne. Torej, v tem smislu seveda bi rad predvsem poudaril, da je ta odločitev Nobelove nagrade seveda bila odločitev Švedske banke, ki je naložila nekaj svojega denarja in imela nek svoj, kako bi rekel, angleščini pravimo o temu vested interest, ne? Nek svoj interes, svoj račun, da se torej ekonomijo pozdigne na ta piedestal. Nisem prej nadaljeval tega pogovora kraljice z ekonomisti, ampak ga je težko nadaljevati, kajti nobeni ni znal odgovoriti, nobeni ni mogel odgovoriti. Ne? Naj bom še malo neskromen in naj dodam, ne, če bi bil recimo kraljica, angleška kraljica ima gotovo strokovne sodelavce in prešepetovalce, da če bi bil v tej vlogi, da bi potem dodal še neko podprašanje. Dejstvo namreč, da so ekonomisti ne samo, da niso vedeli, da se bo zgodila kriza, ampak niso tudi vedeli v bistvu, ali pa so vedeli, ampak o tem niso pisali, da so sodelovali pravzaprav pri generiranju, pri povzročanju te krize. Se vemo, da je nekaj ljudi dobilo Nobelovo nagrado z področja ekonomije, naprimer med njimi slavni čikaški ekonomist Lukas, ki so še leto pred zbruhom te velike krize, ki je seveda finančna, ekološka, kulturna, civilizacijska, politična in karkoli še hočete, lahko dodamo k tej kompleksni krizi. Namreč, da je ta kriza v tem smislu seveda pomenila
bi rekel, nek izziv, ki ga pa najmanj ekonomska veda seveda ni napovedala in z njim ni pravzaprav opravila tiste, kar bi morala kot akademska veda. Ne, seveda, samo dodam še neko ugotovitev, nekaj drugega Nobelovega nagrajenca z ekonomije Krugmana, pridružil se me pa tudi Štiglic, še en Nobelov nagrajenec, ki sta naštela na prste dveh roka, ne, število tistih ekonomistov izmed 1 milijona ekonomistov na tem svetu, ki so zapravo to krizo na nek način, če ne slutili, pa že tudi direktno napovedali. Toliko torej zdaj v tej kondiciji, ko me sprašuješ, kje je tu zdaj sociologija. No, sociologija je pred nekim takim izzivom, pred katerim je bil torej Albert Einstein, preden je odkril torej svojo relativnostno teorijo. Ne? Družbene vede, še posebej sociologija in politične vede, potrebujejo, bi rekel, novo paradigmo, nov konceptualni aparat. Ne? Brez tega seveda se ne bodo mogle soočiti z razumevanjem, z razlaganjem ali pa reševanjem aktualne krize. Tako kot danes, brez Einsteina seveda ne bi bilo mogoče recimo pošiljati različnih misij v vesolje, pa še prej na Luno, pa še marske druzga, se pravi brez relativnostne teorije. Pričemer seveda mislim, da je, zdaj seveda nek način v bistvu povzemam Ulricha Pecka, pripadnika neke naše generacije, tisti, ki smo tukaj nekoliko bolj starejši od velike večine, torej, ki je tudi letos januarja, ko se je vračal s svoje filozofske fakultete, ne, nenadoma na cesti se zgrudil in nažalost, da smo tako oropane za številna njegova nova dela, projekte, ki jih je imel v delo, zapustil pa seveda tudi tako ogromno količino sociološkega oposa, da pravzaprav ne moremo reči, da smo brez njega tudi v nekem duhovnem ali pa profesionalnem smislu. Noč, on je postavil to zahtevo po nekem, kako bi rekel, družboslovnem Einsteinu, a ne? Se pravi, po bi rekel, nekem novem paradigmatičnem obratu, ki ga je ponoval, kako bi rekel, metodološki globalizem, za razliko od torej metodološkega nacionalizma, za čas, ki ga obvladuje sveta znamenita, rekel, sporazum ali metafora, Vestfalski sporazum iz leta 1648, ki je na nek način kodificiral nacionalne države kot tiste, ki pač imajo pravico, da na svojem dvorišču delajo karkoli pač hočejo in jim pri tem nihče ne more stopiti na prste. No in če zdaj iščemo, bi rekel, nekega družboslovnega Einsteina, potem je seveda treba takoj povedati, da ga enostavno še ni, da družboslovne vede iz razlogov, ki seveda so lahko znani ali pa seveda lahko v njem tudi razmišljamo, bi rekel, manj gotovo, dejstvo seveda, da do tega preobrata ni prišlo, je povezano seveda s to močjo te pretekle dediščine, tako kot je recimo pred Einsteinom seveda to duhovno sfero ali teoretično paradigmo obvladoval kakšen Newton, a ne? Pa je bil Einstein sposoben, da se povzpne na ramena Newtona in da naredi za fiziko in za matematiko nek korak naprej. Zdaj, da se tudi mi morali na nek način, oziroma kolektivno podjetje sociologije, in vseh družboslovnih ved, bi moralo v tem smislu stopiti na ramena svojih, kako bi rekel, očetov in klasikov. Ne, ne jih zavreč, ampak seveda z njihovo pomočjo pravzaprav se soočiti z problemi moderne dobe, postmoderne dobe, dobe, za katero Bauman pravi, da je fluidna, kontingenčna, kompleksna in še kaj bi se lahko dodalo, in ki zahteva seveda tudi enako kompleksno, odgovorno in substilno pamet. Se pravi, ja, Marx, recimo na področju sociologije, potem Zim, Weber in še bi lahko naštevala, ne,
številne klasike iz področja družboslovnih ved so še vedno relevantni, ampak seveda kot taki, ne tudi samo zadostni, potrebno seveda nek nov napor, za katerega je posledno vprašanje, če mu je obstoječi svet, obstoječi, kako bi rekel, globalni establishment, ki mu vladajo bančne inštitucije, finančne inštitucije, pripravljen pomagati. Kot vemo, se ta čas v rekel, takih državah, stare demokracije, kot je Velika Britanija, v tudi dogod, ukinjajo oddelki za družbene vede, oddelki za humanistiko in tako dalje, ki ponujejo seveda neko kritično razumevanje današnjega sveta za institucionalno eliminacijo teh ustanov, pa seveda se bo ta potencial vedenja, pa tudi odpora, lahko bistveno na nek način zmanjšal. Tako kot je za časa, v času, ko je Machiavelli pač povedal, da vladari niso enostavno tu po božji volji, ampak da so tukaj zaradi tega, ker dobro uporabljajo laž, ker dobro uporabljajo bodalo ali meč in oprizarjajo zarote in lahko seveda financirajo ljudi, ki jim pač potem pomagajo pri tem, da se pospnejo na najvišje mesto. Tako kot so takrat seveda v bistvu se postavili obstoječa, torej so se postavili obstoječa razmerje moči proti Machiavelliju, tako se danes na nek način tudi neoliberalne inštitucije ali neoliberalne ideologije v celoti na nek način postavila zoper tiste družbene vede ali pa tiste nosilce družboslovne pameti, če tako rečem, ki bi lahko seveda pomenile ali pa dejale ljudem neko priložnost za kopičenje, akumulacijo argumentov in seveda sporedno s tem pogramšijo, ne, najprej kritični intelekt, potem pa seveda mobilizacija volje. Torej ta proces seveda je tist, ki je tako kot dajkoli prej v preteklosti na poti realnim, realno obstoječim razmerjem in silam moči. Tako da nisem ravno optimista, ne, ko odgovarjam zdaj na tvoje vprašanje, kakšna je kondicija sociologije, marsikaj deluje proti njej, a ne, ni favorizirana, bi rekel, znanost, vse posod, kamorko stopi, seveda se jih postavljajo neke meje in omejitve, ampak to je seveda morda pa tudi nek tak vziv, vsej sami iz naših vlastnih dejanj seveda se lahko zavedamo, da kadar smo delali nekaj proti, nekaj pri čemer smo se morali potruditi, pri čemer nam ni bilo treba pritrjevati, smo v takih okoliščinah, na nek način smo verjetno lahko prispevali neko nove ideje ali pa smo tudi duhovno rasli in rasli tudi v smislu empatije, solidarnosti in vsega tistega, kar seveda danes pogrešamo pri številnih intelektualcih, v katerih bi najprej pričakovali realizacijo tiste odgovornosti, o kateri je govoril Noam Chomsky v svojem delu z naslovom Responsibility of Intellectuals, kjer jim na nek način nalaga nekaj, kar je pa predtem seveda predvsem naležil samemu sebi, ker praktično pridike kot take seveda so brez učinka, če jih ne pospremijo tudi neke osebne primere in zglede. Hvala. V bistvu si deloma odgovoril na moje naslednje vprašanje, torej v vlogi intelektualcev. Enem poglavju, v tretjem delu knjige, si ga naslovil pogrešani v demokratični tranziciji intelektualci. Torej, govoriš, pišeš o tej anti-intelektualni drži, mentaliteti, ki obvladuje in vse bolj prevladuje. Ampak, če greva korak naprej, omenil si krizo, ki se je začela 2007-2008, kaj jo najbolj okarakterizira? Ali obstajajo sploh alternative? O tem pišeš v drugi knjigi. Kdo blokira takšne alternative? Odkot ideje prihajajo, tiste ideje, ki bi mogle prečiti, ki bi mogle pomagati, iskati nove poti, to novo paradigmo, ki jo omenjaš? Kaj so vzroki? Ja, tudi to je zelo kompleksno vprašanje, verjetno bi zahtevalo preko nekoga, ki bi s te teme opravil doktorat. Moram reči, da obstajajo številna prizadevanja za to, da bi na nek način v leto
2008, v začetku krize, odkrili priložnost, da je treba narediti nek obrat. Ne. In zdaj smo pravzaprav tam in to je nek paradoks tega časa, da se pravzaprav problemi, res globoki problemi, kulturni, družbeni, sociološki, civilizacijski in tako dalje, rešujejo praktično z istimi idejami, ki so pripeljale do situacije, v kateri smo. Verjetno bi pri posameznih živalskih vrstah prej spoznali to sposobnost, jaz bom me lahko ilustriral to s kakimi domačimi žvalmi, tudi iz mojega neposrednega okolja, da tudi žvali ne ponavljajo nečesa, kar ne pripelje do nekega rezultata, oziroma do neke situacije, ki bi bila za njih prijazna. Človek se tu očitno zmožen dost manj naučiti kot pa pripadnice različnih živalskih vrst. No, tu se zdaj spomni Kropotkina, ne? To spoznanje je morda že na začetku prejšnjega stoletja odkril znameniti anarhistični mislec, meni bomo moram reči najbližji anarhist, čeprav večina ljudi, tako v neki rekel, običajni, poprečni javnosti se predstavlja, da so anarhisti tisti, ki ubijajo, ki povzročajo smrt, množično smrt in tako dalje. To že itak vemo, da zdavne ni res, a ne, da pri tem so pravi šampioni v bistvu države, ne, državni terorizem povzroči, jaz sem upam reči, milijonkrat več žrtev, ne, kot pa posamezni teroristi, med katerimi se lahko znajde, kdaj pa kdaj tudi kakšen anarhist, ampak Kropotkin je daleč od tega, on je opazoval kot geograf, ne, torej, ga nekako lociramo v to sfero in Dušan ga seveda tudi z tega vidika bolje pozna, je preučeval torej te oblike socialnosti žvali v Sibiriji. Bil je med drugim tudi član, prej smo menil, Kraljevsko akademijo, ne, Britansko Kraljevsko akademijo, bil član te akademije in je opisoval te oblike vzajemnosti, medsebojne pomoči, solidarnosti, ki se izraža med posameznimi pripadniki živalskih vrst. No, pa zdaj moram prejiti nazaj od živali k intelektualcem. Intelektualci tako dobro upravljajo, kot jo znajo seveda živalske vrste, ki bi, če bi pripadala, kako bi rekel, ta kompetenca, da vladajo nad svetom, ampak vlada človek, potem seveda se svet nikoli ne bi znašel v tisti situaciji, v kateri se je znašel danes, komu grozi pravzaprav lastno izumrtje, pa izumrtje vsega tistega, seveda, kar si predstavljamo pod zelenim planetom, če ga gledamo nekje daleč izdaljave. Če živi še kje kakšna civilizacija, nekje na nekem drugem planetu in nas opazuje, potem seveda se lahko samo zgraža ali se celo smeji nad tem, kako znamo zapravljati nek velik kapital, ki se nanaša seveda na dejstvo, da živimo na tem čudovitem planetu, čeprav sem da vedno manj čudoviten in kako človek kot neka živa vrsta seveda ogroža samega sebe. No, jaz bi rekel zdaj seveda, da je treba verjetno odkriti neke nove oblike, kako bi rekel, mobilizacije, odpora. Intelektualci se danes morda najbolje ne znajdemo, se najbolje ne znajdejo, tako kot so se morda v preteklosti znašli ljudje, ali danes bi lahko omenili Dreyfusa, ne, njegov znameniti spis z naslovom Obtožujem. Spomnili bi se seveda tega, da je Bertrand Russell bil angažiran v množičnih protestih proti atomski oborožitvi posameznih držav, vključno seveda za svojo državo, spomnil se akcij recimo Jean-Paul Sartra in drugih, ki so se angažirali v primeru francoske vojne v Alžiriji in pozneje tudi ameriške vojne in agresije v Vietnamu in tako dalje. Tu seveda kaže, da intelektualci danes niso
tako uspešni, kot so morda bili vendarle v preteklosti. Kaj se torej med tem spremenilo? Kdo je dobil v roke, bi rekel, neke vzvode moči in učinkovita sredstva, s katerimi preprečuje, da bi, rekel, neke modre ideje, odlične ideje Krugmanov, Štiglicov, Chomskega, Umberta Eka in še vrsta drugih stvari v bistvu postale, a ne ostale samo besede, ampak postale tudi meso. No, eden od zadnjih intelektualcev, zdaj bom omenil primer Michaela Ignatieva, ki ga dobro poznam, je moj, ne bom rekel prijatelj, ampak vendarle osebni znanec, ki je napisal vrsto knjig s področja človekovih pravic, bil tudi v času razpada ali pokolu, recimo, a ne, v Jugoslaviji, pravzaprav na tem območju, napisal sjajne knjige, poleg človekovih pravic, tudi o nacionalizmu in tako dalje, ki v nekem trenutku začutil neko obveznost, neko dolžnost, da se angažira tudi v sveto, bi rekel, te politike, a ne. Zdaj, tu ima duša verjetno, ki je nekaj podobnega naredil, neke svoje izkušnje. Ignatijev pa je prišel do nekih, morda, ne vem, kar na začetku sem že hitro stvar zaustavila. Ko je sprejel, bil je profesor na Harvardu in je imel odlično pozicijo tam, odlično mesto. Sprejel je pa povabilo kanadske liberalne stranke, da postane njen predsednik in je sprejel, ker je mislil seveda, da je to neka odlična priložnost, da nekaj naredi za Kanado, tudi seveda na nek način za globalni svet, ali glede na to, da je nekaj pozitivnega ali prijaznega, v tem smislu že počenjala prej kanadska politika, ki je nekoliko opisano drugačno, da ameriške ali katere druge politike, ključno verjetno z današnjo slovensko ali pa Putinovo politiko, no se lahko bi ustal kar pre slovanski, a ne? In New York Times mu je napovedal, ki seveda New York Times ni ravno slab časopis, mu je napovedal sjajno kariero. Bil je prepričan seveda, da bo na naslednjih volitvah Michael Ignatieff zmagal in da bo to pravzaprav predstavljalo nek nov preokret v kanadski politiki, ki se je med tem že precej nagibala v konzervativno smer in tudi seveda, da bo v nekem smislu lahko odigral neko pozitivno vlogo pri mobiliziranju ali pri afirmiranju, reanimaciji recimo Organizacije združenih narodov, ki je, kot veste, od časov svoje ustanovitve pa do danes precej izgubila na svoje vlogi in na svoje teže. Skratka, obetala se mu je sjajna vloga. Danes pa sva lahko preberemo njegovo autobiografijo. Namreč, na volitvah ga je politika ali pa so ga volivci prepoznali kot preveč intelektualnega, preveč modrega, preveč, kako bi rekel, preveliko tveganje v smislu nekih sprememb in stvari so se obrnile seveda navzdol za njega. Nekaj podobnega, kot bi lahko rekel, za nek naš volilni rezultat, ki se je dogajal včeraj. In poglejte, tule je njegova izkušnja opisana tako. Odšel sem iz akademskega sveta, kjer so me ljudje poslušali, v svet, kjer ni nihče verjel mojim besedam. V svetu politike sem se počutil kot medved v kletki, obkrožen z železnimi palicami. Prašal sem se, kaj se pravzaprav dogaja. Star sem 58 let, objavil sem ničkoliko knjig in ne spadam med neumne ljudi. Zakaj se moram zdaj nenehno zagovarjati? Moje dostojanstvo je resno načeto, vse to je neumno in vulgarno. To preprosto sovražim. In seveda po tem volilnem porazu, res močan globok volilni poraz, se je umaknil in danes seveda nadaljuje svojimi preodavanji na Harvardski univerzi. Torej, jaz nimam nekega, rekel, egzaktnega odgovora, kakšen angažma je potreben danes. Čeprav vidimo, da se pravzaprav porajajo, bi rekel, ljudje, pa knjige, pa teme, pa neke nove paradigme, ki utegnejo v nekem trenutku, ki ga pa ni mogoče napovedati, vendarle, kot temu se reče, ne,
zagrabiti, zelo potegniti, ki utegnejo vplivati na to, da se bo človeštvo, pa seveda nacionalne družbe kot take, začele zavedati, da tako ni mogoče več naprej. Ali bo, bi rekel, nek motor te spremembe, naslednja finančna kriza, ki se obeta, vsaka finančna kriza, oziroma ta, ki se pojavlja, pa je, kot smo že prej rekli, tudi kompleksna, da bo ljudje dejansko postavila v neko situacijo, ko pravzaprav ne bo drugega izhoda, ko bo voda že tekla, a ne, v usta in bo treba nekaj narediti. No tu, tu Dušan dobro ve, ko bo začela, ko se bo planet že toliko segrel, da bi rekli, da voda reče v grlo, je vprašanje, kaj bomo lahko naredili. Potem bo treba, ne vem, pognati neko investicijo, nek napor, ki bo zopet zahteval, ne, več 100.000 let, a ne. Medtem ko tisti, ki odločajo danes, veste, odločajo na podlagi obljub, ki jih ponavadi seveda tudi ne spomnijo, ki so vezane na, na volitve, a ne, in na tisti rok trajanja, ko so na oblasti, ko poskrbijo pravzaprav bolj za sebe, kot pa za družbe ali planet. Tu seveda ne morem drugače govoriti, kot da sem zelo, zelo, bi rekel, pesimističen in nekako žalosten nad dejstvom, da velik del, kako bi rekel, akademskega sveta, se veste, sodeluje pri tem, čemu smo priča, pri razpadanju, anomiji družb, pri, kako bi rekel, tudi seveda na nek način dobesedno odmiranju ali izumiranju planeta in, in da, da je to pravzaprav neka situacija, ki za razliko od prve svetovne krize, 29. leta, kaže na neko, neko, neko drug, na, kaže nek drug obraz. Ne? Poglejte, 29. leta, ko je bila izbruhnila prva globalna ali svetovna kriza, se je v Ameriki najdo Roosevelt, ne, ki je pravzaprav obrl neko socialdemokratsko ali socialistično pot za svojim New Dealom. Danes, ko je Amerika v isti situaciji, se veste, je namesto, imamo namesto torej, Roosevelta upraviti z Donaldom Trumpom, Trumpom, z slovenskim zetom, da se malo pošalim. A ne? Evropa, Evropa je, je ponudila nek drug odgovor, seveda, od Rooseveltovega v 19. stoletju. Evropa je šla, seveda, kot vemo, v totalitarni, po totalitarni poti, fašizme in nacizme. Takrat je vse obstajala neka upanje v Ameriki. Danes ga, seveda, tega upanja iz Amerike ne slišimo in ne vidimo. Nasprotno, morda celo nekatere strukture, med, predvsem republikanska stranka in tako dalje, v vzhodni, centralni Evropi, bi rekel, finansirajo projekte, ki na nek način zagovarjajo svojo neko tako politiko, ki jo, ki jo pravzaprav te dni ali te čase na volilnih srečanjih zagovarja Trump. Milejši obraz, vsaj tako se zdi z te volilne kampanje, med republikanci je Cruz, ki je pa pravzaprav še hujiš od Trumpa, ampak Trump je bolj zvočen, bolj glasen, medtem ko je on, bi rekel, v tem smislu bolj rafiniran, ponuje pa morda še slabše rešitev in na koncu konca seveda se bo Amerika verjetno odločala med manjšim in večjim zlo, kot je bilo to tudi seveda v preteklosti, v času, ko je zmagal ali premagal svojega nasprotnika Obama, potem pa na nek način seveda sledil neki, neki politiki, ki jo je sam, kako bi rekel, glavni tajnik prejšnjega predsednika Busha označil kot tretji Bushov mandat, praktično seveda s tem, da ni zaprl Guantanama, da, da je potem uprizarjal to brezpilotno vojno, bombardiranje in tako dalje, ki je v glavnem prizadelo nedolžne ljudi, povzročil neko tako krizo. Problem je seveda zdaj, poglejte, po drugem času Roosevelta so se razmerja med plačami nekako po, omejila na razmere 1:4, 1:6. Danes je razmere 1:400. V tistem času je pravzaprav obstajal tudi v tem
lastniškem razredu, danes bi lahko rekli 1%, nek strah. Recimo, na področju Chicaga so se bogati ljudje začeli pokopavati v grobovi, ki so bili od 3 do 5 metrov globoki. Zakaj mislite? Verjetno vam ni treba razložiti, zakaj so se tako globoko zakopali. Ker bes ljudi bil tako strašen, ker so nekateri bogateli, neizmerno bogateli, danes je pa sva to bogatenje kvečemo še 10-krat ali nekoliko krat večje. Ne? Druga svetovna vojna je pomenila mobilizacijo, veste. Tako v Evropi kot številni ljudje zavlačali svojimi življenji. In nekaj časa je bil kapitalizem še potrpežljiv, da je to sodelovanje v Ameriki se to najbolj pokazalo, tudi v primeru odnosa do črnopoltega prebivalstva, ki so nosili velik del, torej preko sorazmerni del žrtev in glede na njihovo prisotnost ameriški družbi med drugo svetovno vojno. In so tako, bi rekel, preprosti ljudje kot črno etnične manjšine dobile neke nove pravice. No, v zadnjih 30 letih, nastopom liberalizma, z nastopom te znamenite formule, a ne, there's no society, kot je rekla Margareta Thatcher, ki je študirala kemijo, ne vem, kako daleč bi lahko prišel v kemiji, a bi lahko sploh prepoznala sistem elementov kot nekaj, če bi dosledno s tem, s to sociološko trditvijo zagovarjala neka podobna stališča tudi v svetu kemije. Torej, če ni družbe, seveda, ni nobene odgovornosti za individualne osode, če kdo brezposel, je to njegov problem, naj se ga reši, kot zna in more. A ne? Če je bolan, ja, je tudi to njegov problem, kakšen je zdravnika, če sploh se lahko privošči. In celo, če kdo hendikepira, prav tako je to njegov osem problem, kvečemo problem njegove družine in tako dalje, tu nima država ničesar opraviti. In potem se je začel ta pohod, se veste, pohod neoliberalizma, ki se je zelo hitro potem, oblikoval v še neki drugi taki radikalni tezi. Ne? Nekoč v preteklosti smo imeli neko tezo, proletarci vseh dežel se združite, potem lahko rečemo, kaj marsikaj pozitivnega, pa tudi marsikaj negativnega, glede na to, da je to geslo zlorabljeno. Neoliberalizem pa ima to seveda znamenito formulo, gospe Tine, a ne? There's no alternative, there's no alternative, torej tam ni nobene alternative sistemu, v katerem tu se danes znašli. In to mislim seveda, da je to neka priložnost za nek izziv, ne samo sociologov, družboslovcev in tako dalje, ampak izziv seveda za tiste, ki se enostavno ne bojo ali noče sprijazniti za neko novo obliko suženstva. Ne. Prej se nekako, veste, če beremo dela od Hayeka, ne, se je pravzaprav tam nekje socializem predstavljal kot neko pot, ki vodi ali pa ki je pot v hlapčevstvo, v suženstvo. Zdaj pa zgleda seveda, je finančni svet namenil današnjim družbam neko tako seveda alternativo. Zato ne preseneča, ne, da je Todorov, ki je objavil v zadnjem času neko odlično knjigo na temo demokracije, primerjal v enem poglavju torej klasično socialistično državo, takšno, kakršno na srečo nismo izkusili v Jugoslaviji, zelo trdi obliki so pa izkusili v Sovjetski zvezi, v Romuniji in tako dalje, z pojavom ali nastajanjem nove neoliberalne družbe, ki temelji na nekih podobnih dogmah, čeprav so da te dogme uporabljajo druge besede, se pravi veličanstvo, tisto sveto veličanstvo, najvišje veličanstvo, ki vlada neoliberalne ideologije, seveda to, da trg ve vse in da se treba ravnati v skladu s trgom. Ko pa trg odpove, seveda potem pa, kot vemo, se bančniki in finančni svet hitro opre, bi rekel, na stare, preizkušene socialistične formule. A ne? Dobički se privatizirajo, vse pa znamo to stvar, medtem ko se kriza, zgube, deficiti in tako dalje pa socializirajo. Da napake kapitalizma, ne, plačujejo potem davek preprosti ljudje.
Jaz sem bil predavan, super, odprl kup preči, vmes nekako vprašanje odgovoriš, ki ga sploh še nisem postavil, ker odpiraš. Ampak demokracija kot eno celo poglavje, ki mu ga nameneš v knjigi. Jaz se spomnim, ker sem bral verjetno prvo tvojo knjigo, to so bile študije o etnonacionalizmu, mislim, da je iz leta 91, je takega. Takrat me je seveda pritegnilo vprašanje naroda nacionalizma. Preteklo nedeljo je umrl Benedikt Anderson, mislim, da v Indoneziji. In eno poglavje tudi v tvoji knjigi je naslovljeno od metodološkega nacionalizma k metodološkemu globalizmu. To si prej na začetku že omenil. In zdaj vprašanje, kakšno je stanje demokracije, torej ta dva vidika, teritorialni na eni strani in pa globalni, transnacionalni na drugi. Recimo dva primera, ki ste zdaj relativno aktualna, pariški klimatski vrh, ki je sicer zaenkrat zgolj na papirju in težko sodimo, kaj bo prinesel v prihodnjih desetletjih. Na drugi strani neki drobni pozitivni signali, recimo zadnje volitve v Kanadi, nek nov obrat, omenil si kanadsko-liberalno stranko, Justin Trudeau je zmagal, pomeni nek svež veter, in na drugi strani znova desničarski obrat, konzervativni obrat Argentina, Venezuela, seveda vzpon skrajne desnice v vzhodni Evropi. Koliko tega pripisovati nacionalno državnemu in koliko tega je posledica globalizacijskih procesov? Najprej je verjetno treba povedati, da se je glede na to, bi rekel, finančno in materialno diferencijacijo, da se družbeno bogatstvo, ustvarjeno bogatstvo vedno bolj in bolj prenaša na vedno manjši in manjši segment prebivalstva, 1%, ali celo morda samo 0,01%, če pomislimo na to, da razpolaga 384 najbolj bogatih posameznikov na tem planetu, skoraj da s pol vrednosti tega planeta. Ta planet je dejansko, bi lahko rekli, ukraden. Če greš v trgovino pa ukradeš recimo zobno ščetko, boš plačal kar neko hudo ceno, za to zapor, mislim seveda na zapor. Druga stvar je, da praktična demokracija v situaciji, v kateri lahko pravzaprav korporacije razumejo kapitalizem na način menija, izbirajo tisto, kar je najbolj ustreza. Če dalje več korporacij sploh ne plačuje več davkov. Zdaj, ta zgodba se je začela najprej v Ameriki, ampak počas seveda prihaja in je že precej močno prisotna tudi v Evropi in ne nazadnje seveda. Verjetno poznamo neke njene prve manifestacije pojavne oblike tudi v naši Sloveniji. To, da so korporacije seveda zavzele neko tako pomembno vlogo, je seveda ji omogoča ideologija, ki sem jo prej označil za neoliberalizmom. Omogoča je tudi seveda prevlaga tega finančnega sveta. Enkrat sem nekaj priložnosti nekaj članku napisal, da rep maha za psom, ne pes za repom. Se pravi, da danes finančni svet praktično nadzoruje vse, kar nadzoruje politike v najbolj vplivnih državah sveta, nadzoruje seveda tudi nadnacionalne ustanove, kot so to Wall Street, Svetovna banka, mednarodni denarni sklad in tako dalje. Zdaj, vse to so inštitucije, ki nimajo nobenih demokratičnih, tako bi rekel, lastnosti. In seveda korporacije, potem seveda posredno skupaj z temi nadnacionalnimi ustanovami nadzorujejo pravzaprav politike. Poglejte, nek skrom preizkus v Ameriki, se to itak ni dobena skrivnost, in javno razglašajo to, da imajo korporacije pravico, da celo ustavna pravica, da praktično določajo, kdo bo predsednik Združenih držav Amerike, kdo bo sedel senator in tako dalje. Denarjem, z reklamami in vsem tistim, kar stoji v zadnje, seveda je mogoče doseči to. Ampak če greste v Evropski parlament, seveda, veste, en časopis, je bil to britanski Times, ki je naredil nek mali preizkus,
med petimi evroposlanci. In so se tu skoraj da vsi znašli v tej vlogi, da so bili pripravljeni za pristati na korupcijo in pripravljeni vzeti denar, zato seveda bo nekaj naredili proti tistim, ki so jih izvolili. Kot veste, se je med njimi znašel tudi slovenski predstavnik. Zdaj, škoda, da niso teh preizkusov naredili več in tako dalje, kajti verjetno bi bil rezultat še bolj pošasten. Torej, ta vladavina finančne sveta, mislim, da je seveda ena od tistih, ki praktično razume in jemlje demokracijo res kot neke vrste, kako bi rekel, izložbeno okno. Zdaj tudi ni dobene velike potrebe, da bi se zapad, kako bi rekel, skliceval na človekove pravice in demokracije, na socialno državo, ker ni več socialistični držav. Prej so to uporabljali tudi s tem namenom in zaradi tega, ker je obstajala neka globalna konkurenca, kakršnakoli je že bila, ampak vendarle je obstoj, recimo, socialističnih držav, ki bo je morda relativno malo prinesel svojim ljudem, seveda tudi, da ne bomo tako izključujoči, je pa seveda na nek način v bistvu ta obstoj teh držav v bistvu indirektno omogočal prebivalstvo za držav na zapado neko večjo stopnjo pravice in spoštevanja demokracije. Danes seveda več neke take potrebe ni in ta sistem vedno bolj spominja seveda na neko obliko totalitarizma, ki sicer ne spominja na sovjetskega ali romunskega, ampak seveda ima neke druge pojavne oblike, kajti oblike represije, oblike, kako bi rekel, podrejanja in tako dalje, izkoriščanja, seveda lahko imajo tudi različne obraze in različne pojavne oblike. Eden od tistih konceptov, ki vse na področju sociologije in politologije najbolje osvetljuje, seveda to stanje je koncept postdemokracije. Kako se v bistvu na mesto iskanja, kako bi rekel, nekih novih oblik demokracije, ki bi jo današnja informacijska revolucija, informacijska infrastruktura omogočala, v bistvu blokirajo te možnosti in se ne išče veliko tega tretjega zgodovinskega modela ali paradigme demokracije, če seveda spomnimo na prvi antični model demokracije, ki danes seveda ne more funkcionirati, naše nacionalne države štejejo milijardo in več prebivalcev, pa tudi, če štejejo samo, ne vem, 80 milijonov prebivalcev, kot je to primer Nemčije, torej ne more seveda jasno v bistvu artikulirati nekega podobnega modela demokracije, kot je bil antični. Zato se je potem v zgodovini, kot vemo, razvil ta model reprezentativne demokracije. Danes smo pred izzivom globalne demokracije. Kako pravzaprav uresničiti načelo globalne demokracije? In tu so številni predlogi, ki pa jih, preko te nadnacionalne inštitucije v bistvu blokirajo. Vse se spomnite, kako so se pogovarjali, kako se je trojka pogovarjala z Grčijo, z grškimi, demokratično izbranimi predstavniki in tako dalje, kako brutalen je bil ta udar, meni spominja, pravzaprav moja generacija spominja na to, kako so sovjetske čete upravljali z Dubčkom na Češko-Slovaškem leta 1968. Tu pa seveda so v neke drugi, bolj sofisticirani obliki, na bolj sofisticiran način, opravljali seveda z nekim pojavom demokracije v Grčiji, ki je seveda morda napovedal tudi neke podobne izbruhe nezadovoljstva in artikuliranja demokratične volje, ne samo na jugu Evrope, v Španiji, Portugalskem, v Grčiji in tako dalje, ampak tudi v samih državah, ki so relativno stabilne, neizključujoč tudi Nemčijo, ki ni v tako dobri in odlični ekonomski situaciji, kot se včasih mislili, kot se morda mislimo. Nemčija je zainteresirana na nekem sistemu, v katerem seveda se dajo velika posojila in so jih dajali Grči, s tem namenom, da se pač njen eksportni kompleks pravzaprav hrano pri življenju, da so lahko izvažali in tako dalje. Tako kot nekateri, to pa seveda ne velja za Nemčijo, praktično za vojno v
bistvu generirajo in dajo priložnost ali pa omogočajo svojemu industrijsko-vojaškemu kompleksu, seveda, da z novimi naročili in tako dalje v bistvu krepi gospodarsko življenje ali ohranja vsaj nek relativni standard za svoje ljudi. Torej, izziv je seveda verjetno epohalni izziv, odgovori pravzaprav so ponujeni, problem pa je v tej, bi rekel, asimetrični strukturi moči, ki ideji, kot jih ima Krugman, kot jih ima nekdani Clintonov minister, oziroma sekretar za delo, Reich, pa recimo, če hočete, Amartya Sen, ki je prav tako ugleden mislec, filozof, ekonomist in tako dalje, indijskega rodu, prav tako dobitnik Nobelove nagrade. Skratka, teh idej se sploh ne manjka. Ne? Živimo res v nekem globalnem Hyde Parku, v katerem se sicer te ideje lahko objavljajo, noben zaradi njih ni zaprt ali kaj podobnega. Najhujša kazen jih doleti in ki jo čuti kot najhujša kazen, seveda ta, da jih ne poslušajo, da jih ne realizirajo. Morda tudi, seveda, da jih ne zaprejo, ker bi potem dobili ta sijaj te karizme, kot so recimo v preteklosti različni ljudje, tudi politiki, tudi v Sloveniji, ali ne nazadnje tudi Bert Andrasen, se veste, ko je bil star že blizu 20 let, ko se je posedel na teh sitinih, pred parlamentom ali pa na določenih mestih, na demonstracijah in bil potem seveda pripeljan v zapor. Morda, ja, to ni tisto, seveda, kar je ta trenutek, bi rekel, lahko tak izziv. Je pa res, da se napovejo tudi novi izzivi. Zadnji Nobelov nagrajen za ekonomijo. Tega dejansko zelo spoštujem. Čeprav sem slišal o njem šele pred dobrim mesecem, tudi žal v tem trenutku se ne spomnim, kakšen je njegov priimek, dost neobičajen. Piše o tem, kako se seveda izumira srednji razred Združenih držav Amerike. Kako seveda se je v zadnjih 30 let na kljub večanju produktivnosti njegov materialni standard rapidno zmanjšuje. In kako se povečuje stopnja suicidalnosti v tem srednjem razredu, ki je večja kot pa med drugimi, kako bi rekel, etničnimi skupinami, z kateri bi rekel, da še nekem slabšem položaju. No, problem je, da pa tu pa zdaj pride Trump, ne? Ki pa zdaj najde neke sovražnike z nekim demagoškim govorom, ki spominja na Hitlerja, v bistvu del tega proletariziranega srednjega razreda poskuša seveda pripeljati na svoj politični skupni imenovalec. Tako da, verjetno smo zopet pred neko tako dilemo, ne? V nacionalnih in globalnih družbah, kot se je zapisala Marx in Engels v komunističnem manifestu, alternativa, barbarstvo in civilizacija. No, poznaje še prišla potem Rosa Luxemburg, ki jo tudi dobro poznamo, ki pa je po prvi svetovni vojni kmalo do temu ugotovila, oziroma izrekla nekaj, kar verjetno nas še vedno veže kot neko prekletstvo te usode in na to ne smemo pozabiti. Ko je rekla, ja, če še pa Evropa še doživi še eno svetovno vojno, potem pa sploh pozabimo na kakršnokoli civilizacijske sanje. In kot veste, se je ne zgodila še druga svetovna vojna, ki je bila še nekajkrat bolj pošastna od prve svetovne vojne. Tako da je potem povsem logično, ko so angleški novinari ob neke priložnosti vprašali Mahatma Gandija, pričemer so pričakovali seveda, da bo on opozoril na neke vrednote, britanske vrednote, demokracije in civilizacije in tako dalje. Ne? Se ga vprašal, gospod Gandhi, torej, kaj si vi predstavljate, kaj mislite o globalizaciji? No, se vam ne mogo pohvaliti tiste, kar je Britanija, britanski imperij prenesla. Odgovoril je, mislim, zelo diplomatsko, je rekel, da je to odlična ideja in nič več kot seveda to. Začel si o Evropski uniji, se verjetno bo tole zadnje vprašanje.
Akademik Mlinar je zapisal, da, oziroma te je citeral, ko praviš, da je Evropa že nekje dosegla svojo najvišjo točko, da napoveduješ, da bo njena moč v prihodnje pojemala, govoriš za tono Evropske unije, ampak vendarle tudi neka legitimacija, pišeš o birokratske, demokratične legitimnosti Evropske unije, takole citiram, v manj kot 50 letih se je Evropska unija ozemeljsko razširila, pridobila ekonomsko, politično moč, o kakršni so lahko rimski, britanski, francoski imperiji samo sanjali, takšno širjenje, ki je hkrati pomenilo tudi poglabljanje, integracije, edinstven politični eksperiment v zgodovini, v tem smislu, da ga niste spremljala, prisila ali prelivanje krvi. In vprašanje, prej si omenil, kako in na kakšen način je Nemčija obračunala z Grčijo in danes naroževina grčke ekonomije, Nemci kupujejo od njihova letališča, pristanišča in tako dalje. In danes smo priče begunske krize, evropske institucije, ki niso demokratične, razen Evropskega parlamenta, niso voljene, so včasih bolj v interesu, delujejo v interesu kapitala, nimajo odgovorov na te ključno vprašanje, dotikajo se varnosti, demokracije. Ali je Evropa v zatonu? Ja, mislim, za mene je problem Evrope morda identičen problemu Jugoslavije ali kakih drugih mnogonacionalnih držav. Mislim, tisto, kar je bilo tu najbolj osobno, je, da se je Evropa začela spreminjati v ideološki projekt. Bistvo. To je nekaj najslabšega, najhujšega, kar se je lahko v Evropski uniji zgodilo. Ne? In zadeva se je seveda začela, morda že malo prej, ampak z Barosom. Ne? Barozo, nekdani trockista, ne, bi rekel, prijatelj lovičarjev, ali je so, njihov, eden izmed njih, seveda je pač potem v neki točki sprejel neoliberalni sistem. Zanimivo je, da del levice trockistične zgodovine že večkrat na nek način inkarniral v neko svoje nasprotje. Ne. Recimo v Ameriki smo imeli primer Burnema, ki je napisal sjajno knjigo z naslovom Managerial Revolution, revolucija menedžerjev, ki je v nekem trenutku pač postal fašist in tako dalje. Ne. Zdaj lahko bi tudi kakaj slovenske politike omenili, ki so začeli s to kariero. A ne. Demokratov? Ne, so socialistov in ja, vodili delegacije v jajce in tako dalje, zdaj pa jih vodijo v Washington. Vatikan. Ja, pa tudi tam bi se dalo najprej bolj spodobne inštitucije. Tudi v tem smislu seveda so se stvari bistveno nekje ideološko inkarnirali, mislim predvsem seveda na Evropsko unijo. Zdaj, če pogledate seveda zadnjega predsednika, ne so, že biografija tega predsednika nekaj pove o tej organizaciji, ne? Človeka, ki je v Luksemburgu skrbel za to seveda, da korporacije niso plačevale davko, da so se torej določene denarje, tudi slovenski, seveda, skrivali v Luksemburgu ali kje druge, na Kajmanskih otokih ali tako imenovanih bančnih oaza. Zdaj seveda je neka obljuba Evropske komisije, da bo to rešilo v nekaj naslednjih letih, morda takrat, ko bo recimo maja šla v pokoj, morda da bo takrat to rešilo. Za nas pa dvomim, da se bo ta rešitev našla bistveno prej. Torej, hočem reči, da je postala Evropska unija neoliberalni ideološki projekt. Tudi zdaj, v času teh različnih pogajanj in tako dalje, tudi v zvezi s pariškim sporazumom, ne, da se pa nas ni nič pisalo o tem, ali pa nisem tega opazil, da je Evropska komisija v bistvu prišla z nekimi predlogi, s katerimi je v bistvu podpirala tista ameriška stališča, ki so poskušala zavreči dosego tega sporazuma z nekim učinkom, dobro, zavrneš neke skrajne stališča in tako dalje, da se potem sprejme neka druga, a ne, manj skrajna, ki so še pa vedno seveda ne predstavljajo neke alternative. Tako, ko se je to dogajalo v času, recimo, teh, kako ne rečem, sporazuma, nastanja sporazuma v tem kazenskem sodišču za preganjanje, veste, genocida in tako dalje, a ne? Kjer je Amerika cel čas v bistvu prihajala z nekimi predlogi, kjer je v bistvu seveda zmanjševala težo tega sodišča. In potem seveda se je to sprejelo, pač, ker je dobro, da je Amerika zdrav. Ampak na koncu, ko so vse to dosegli, da je to postala, kako bi rekel, brez zoba
živala, ne? Potem so pa tudi oni sami so se izključili, pravzaprav Amerika danes ni članica, ne? Pristopna članica tega sodišča, tako da danes ne morete v bistvu to sodišče, tako kot lahko sodijo, lahko sodilo Miloševičo pa nekaterim afriškim voditeljem, nikoli seveda ne more priti na vrsto kdorkoli izmed ameriških voditeljev. Tako da to bi lahko in bi moral, ja, glede na kaj. Potem tudi ta transatlantski sporazum TTIP, a ne? Tudi tu seveda igra v bistvu Rusija, še posebej pa njena predstavnica, ministrica ali, a ne, za trgovino in tako dalje, zelo, bi rekel, pro ameriško vlogo, v tem smislu seveda, da daje ameriškim korporacijam neko težo in neko moč, s katero seveda bodo lahko praktično, finančno, materialno ugunabljale nacionalne države, predvsem tiste seveda, ki se ne bodo mogli tako močno odpreti, kot se lahko, ne vem, kakšne velike države, ne, ključno, da so za Rusijo, za Francijo in drugimi. Čeprav tudi ti seveda ne bojo mogli sedeti kar tako mirno in če bi bil ta sporazum sprejet, seveda, kar je nevarnost, verjetno nekim minimalnimi popravki, potem seveda se obeta te globalne demokracije še en korak nazaj in v bistvu tudi seveda pauperizacija sveta kot takega. Zaveda se moramo, da je Amerika ima kar hude probleme, ne? In se zaveda seveda, da brez varnostne države, nastajanje varnostne države tudi pomaga seveda to sklicevanje na nevarnost terorizma. Vemo pa seveda, da je Amerika notranji in zunanji izvoznik terorizma, seveda žrtve terorističnih dejanj so Američani sami in tudi seveda proizvajalci tega terorizma. Glede na dejstvo, da lahko kupujete orožje v Ameriki, kjerkoli ga lahko kupujete. Globalno seveda pa tudi so veliki izvozniki orožja in vas ne bo presenetilo, če ima ta takozvana islamska država na razpolago seveda infrastrukturo od orožja do tovornjakov, seveda, ki so jim ga nabavile zapadne firme, vključno z ameriški. Boter, ideološki, verski boter tega terorizma, vsaj v primeru islamske države, kot vemo, je Saudska Arabija, ki je praktično največja prijateljica, zaveznica Združenih držav Amerike in tudi seveda ena od največjih, skupaj z Ameriko, dveh teokratskih, tako kot teokratskih držav, ne, kjer v bistvu seveda, kot veste, v Ameriki, skoraj preko 90% ljudi verjame v obstoj angelov in hudičev in da je človek nastal pred 2000 let in tako dalje. Kreacionizem. To je ta velika moč tega dejavnika, ki seveda jasno potem ne preseneča, da Amerika podpira Izrael, drugo, tretjo teokratsko državo in Saudsko Arabijo. V globalnem smislu pa sva stvari tudi niso tako bistveno različne. Če pomislite, da imamo varnostni svet, pet članic tam ima veto, varnostni svet je zadolžen za ohranjanje miru na svetu, teh pet držav pa predstavlja 95% svetovne trgovine v orožju. Na eni strani varujejo seveda mir, na drugi strani seveda pa ga v bistvu služijo za nemir. Ja, glede na to, da smo zajeli ključne vsebine obeh knjig, če se strinjaš, ponudva publiki, kolegicam, kolegom, kako vprašanje, komentar.